Spoštovane dame in gospodje, Ptuj Liks na terenu. In sicer, da dodamo še nekaj informacij k pomembni tematiki bolnišnica Ptuj. Vidimo, da se zaradi medijskih manipulacij v slovenskem prostoru delno širijo zelo brutalne obtožbe glede Ptuja, glede ptujske županje, nasploh glede mesta, glede prebivalstva, češ škoda gre tu za hordo fašistov, za najbolj pokvarjene ljudi v naši državi, za nekoga, ki je pomoči potrebnim starostnikom odrekel pomoč na brutalni način, jih dobesedno zavrgel. Vse skupaj začinjeno z dandanes prepogosto zlorabljenimi izrazi fašist in tako naprej. Dejansko je pa cela zgodba strašljiva, dosti bolj v drugi smeri, in sicer na kako perfidne, brutalne in agresivne načine dejansko politika zlorablja ljudi, ki bi bili pomoči potrebni na strokovno ustrezen način, predvsem pa kako politika z ljudmi, s temi skupinami ljudmi, ki bi jih bilo treba ustrezno obravnavati, dejansko pod pritisk spravlja celotno lokalno okolje, ki mu že leta in leta polaga polena pod noge, kar se tiče urgentnega centra. Tukaj vidite arheološko zavarovano območje, kjer bi center nastal. Not so našli rimsko cesto, Ptuj kot zakladnica tisočletij. Nekako velja, kjerkoli potisneš lopato v zemljo, boš nekaj našel. Potem nadalje ad hoc odločitve čez noč, postavljene predejstva, brez ustrezne komunikacije in naknadno, zatem ko pride do povsem zdravorazumskega reagiranja, da se z ljudmi ne da, tako kot z nekimi predmeti, škatlami, dejansko vzpostavljati pritiskov, ki služijo čist nečemu drugemu, kakor skrbi za zdravje teh ljudi, pa potem še medijski pogromi in reakcija je seveda jasna. Iz ostalih delov Slovenije potem sledijo, kot sem že na začetku naštel, najhujše obtožbe. In v bistvu je pa, kot rečeno, resnica cele zadeve povsem drugačna in glede na visoko etiko, ki jo Ptujčani kažemo, glede na visoko požrtvovalnost, ki jo ptujska bolnišnica kljub vsem primanjkljajem, ki jih je deležna se strani države, nudi, lahko rečemo samo, da je Ptuj mesto heroj in zadnja oseba na funkciji v tej državi, ki bi bilo možno z nekimi namontiranimi slikicami, napadi na Twitter in podobno blatiti županja Ptuja Nuška Gajšek. Zato vsem, ki to vidite, verjemite, to je bil en taki primer, kjer se je prebivalstvo mesta, ki je pod pritiskom, vzorno zoperstavilo in dejansko se pa lahko zgodi komerkoli. Zato naj vas to izuči predvsem v tej smeri, da se ne smemo pustiti potlačevati, izsiljevati in poniževati strani politike, za katero pa sedaj itak vemo, kaj je interes v tej korona krizi. Ptuj, mesto heroj.